lep pozdrav. Danes je 1. januar leta 2015 in odločil sem se, da posnamem tale vložnik. To je moja nova izmišljena beseda za vlog. Vložnik ali pa vložek. Blog bi lahko bil pa bložek ali pa bložnik. Itak, ok. Torej, zakaj sem se odločil za snemanje sploh mojega prvega vložnika? Zato, da začnem v bistvu vaditi, govoriti, brez da bi se prej pripravil kaj posebej. Zato, ker je v bistvu to je v sklopu mojega procesa prevzemanja odgovornosti zase in za ta svet, zato da lahko prispevam s svojim zgledom in pomagam ustaviti vse zlorabe, ki se dogajajo na svetu, in prispevati k temu, da ustvarimo družbeni sistem, kjer bo za dostojno življenje vseh poskrbljeno. Torej, zaradi tega moram se tudi vključiti v politiko, zato ker je politika oziroma politično delovanje edini možen, ne možen, ampak edini sprejemljiv in miren način, s katerim lahko ustvarimo potrebne družbene sistemske spremembe, s katerimi bomo pač zagotovili vsem dostojno življenje. Torej, zato sem se odločil, da bom pač čim pogosteje, idealno vsak dan, naredil en tak video posnetek, en vložnik, v katerem bom pač vadil. Smisel tega bo, da vadim prosto govorjenje, zato ker pač, če želiš biti učinkovit v politiki, se moraš znati učinkovito ustno izražati. Pač brez strahu, brez sramu in brez ostalih čustvenih reakcij, ki te pač lahko motijo pri tem. Katero orodje uporabljam, da odpravljam te čustvene reakcije, tudi pri takšni dejavnosti, je to, da že pred tem ali pa po tem, lahko bi tudi vmes, uporabljam samo odpuščanje in pa zavedno dihanje. Se pravi, z zavednim dihanjem si zagotovim v bistvu, da ne grem v da ne razmišljam sočasno o določenih stvareh, medtem ko govorim, in si pač s temi mislimi ne ustvarjam strahu ali pa nekih čustvenih reakcij. Samo odpuščanje je pa tudi seveda odlično orodje, zato da ga uporabljamo pri konkretnem odstranjevanju nekih točk umsko-zavestnega sistema oziroma umsko-čustvenega sistema našega, kot je recimo to, da me je strah govoriti takole sredi parka, kjer so ljudje in me lahko opazujejo in gledajo, medtem ko jaz držim pred sabo telefon v roki. In lahko zdaj recimo vam povem primer, kako se dela samo odpuščanje. Recimo tako, odpustim si, da sem sprejel in si dovolil, da me je sram in da me je strah pred tem, da me bodo drugi gledali in opazili in sodili, ko hodim s telefonom naokrog, in da bom posledično označen kot čudak. Odpustim si, da sem sprejel in si dovolil samega sebe označevati kot čudnega, kadar s telefonom hodim po parku ali kjerkoli, kjer so ljudje in me lahko opazujejo, kako govorim in delam vložek. Evo, recimo, to je en primer tega, kako lahko pač uporabimo orodje samoodpuščanja, pri tem, da si odpravimo določene umsko-čustvene vzorce, ki nas pač omejujejo pri tem, da bi bili popolnoma učinkoviti.
To je to. Ok, to je za danes vse in bom naslednjič naredil na neko drugo temo. Lep pozdrav.